Kakšen pomen ima general Majster in njegova dejanja za mestno občino Maribor in Slovenijo? Torej, tako za mestno občino Maribor, kakor za Slovenijo, ima sam general Majster in njegove aktivnosti z leta 1918 še kako velik pomen. Gre za to, da je Slovenija takšne oblike oziroma teh mejah, kot jih ima danes, zahvaljujoč prav tistim dogodkom. Ne smemo pozabiti, da je leta 1918 Mariborski občinski svet takrat sprejel sklep, torej, da se Maribor priključi, Maribor z okolico priključi avstrijski, nemški Avstriji in že naslednjega dne je general Majster v vojašnici, v kadetnici v Melju zbral vojsko in izrekel tisti znameniti stavek, torej, da ne priznava teh sklepov občinskega sveta, zbral vojsko in v bistvu se postavil na menike današnje Slovenije. Bi mogoče potrebovali novega Majstra na južni meji? Zanimivo vprašanje. Vseeno sem zagovornik torej mirnih rešitev, diplomacije in bolj kot pa vojaških posegov na vsak način. Kako so pomembne vrednote Majstra za slovensko vojsko še dan danes? Dejanja generala Majstra so vzor za vse pripadnike slovenske vojske. Zelo pogosto obujamo oziroma je treba, da obujamo spomin na tega velikega vojaka slovenskega naroda. Na ta način imamo tudi imenovano našo vojašnico v Mariboru po njem. Spomnimo se vedno njegovega rojstva in pa tudi takrat, ko je bil umrl. In če primerjamo te vojaške taktike, ki so jih takrat uporabljali, se pravi tudi general Majster, in te, kaj se uporabljajo danes, je to zastarelo ali bi se še vseeno lahko uporabljalo? Sigurno tehnike in taktike so se menjali, ampak od njega predvsem želimo kopirati in povzeti srčnost in pa domoljubje.